Živjo, jaz sem Peter. Živjo, jaz sem Smiljana. In to je Peter Smiljana Qigong kanal. V tem videu vam bomo povedala nekaj najinih izkušenj glede tega, kako presna hrana vpliva na vadbo Qigonga. Prva stvar, ki je zanimiva, je recimo to, da v bistvu zapoznela mišična ta bolečina oziroma po domače muskel fiber, ne, izgine. Po letu in pol sva v bistvu ugotovila, ne, po letu in pol presne hrane sva ugotovila, da po dolgih treningih oziroma po kakšni fizičnem naporu, zunaj težkem fizičnem naporu, ni zapoznele mišične bolečine, praktično ni in to je super, ne? Zdi se najprej, da bo, ampak dejansko je ni, ne. Naslednja stvar, ki sva jo opazila v bistvu oba, je ta, da je recimo sklepe čutiva oba precej močnejše, ne. S Qigongom se sklepi seveda ojačajo, dosti stvari se spremeni, ampak recimo, ko sva prišla na presno hrano, je bil zelo občuten, še dodaten pač ta občutek moči v sklepih, recimo večje fleksibilnosti, manj pokajo, recimo tudi tako, če jih obračaš. V bistvu, kaj se opaza, recimo pretok čija, ne, že pri Qigongu, ko delaš, je, ko prideš na presno hrano, še precej močneje ga začneš čutiti, ne, precej močneje, tako kot da bi se nekaj... Ja, ker je presna hrana v bistvu, ker je presna hrana polna življenja, ne, skratka, nismo ubili življenja v njej, ne, in življenje je v bistvu manifestacija čija, v bistvu ti vnašaš či iz hrane direktno vase, ne, in je ta pritok čija še toliko močnejši v teb in nivo energije se v bistvu dvigne v teb, ne, in zato je v bistvu pač... Ja, v bistvu, sam to bi še rekla, ti dejansko, ker dobiš či v hrano v čistejši obliki, porabiš dosti manj energije za predelavo te hrane in to se odraža zato, da jo lahko porabiš več pri Qigongu v bistvu. Čeprav se najeva oziroma pojeva obrok, ne, lahko brez problema delava, ne, fizično ali pa umsko oziroma vadiva, ne, Qigong brez problema, narediva tai chi brez problema, ne greva ležati, ne, ne greva počivati po obroku, zato ker ima poln želodec, ampak greva v bistvu lahko delati, ne, in to je recimo ena ful velika razlika, kakor prej, ko sva recimo kaj skuhala ali pa tako, ko sva se bolj konvencionalno prehranjevala. V okviru meditacije, ne, Qigong meditacije, se je zgodil tudi vsaj pri meni tako kar en velik preskok, ne. Ko sem prišla pač na to presno hrano, sem opazila, da je moj um veliko bolj jasen, veliko lažje se skoncentriram, veliko lažje sedim in meditiram, ne. In dejansko se precej stvari tako pospeši, ne, se... Tvoje razmišljanje postane hitrejše. Naslednja stvar je, ki je zanimiva, ne, recimo, da zginejo različni strahovi, ki sva jih imela v preteklosti oziroma, ki sva jih nosila s seboj, v bistvu pač zginejo, enostavno nehaš biti priklopljen na njih, ne, zato, ker enostavno nehaš vibrirati z določenimi vzorci oziroma z določenimi stvarmi, ki so se ti zdaj prej zdele pomembne oziroma esencialne, zdaj popolnoma izginejo, jih ne potrebuješ več in enostavno tudi te strahovi izginejo in se lažje odklopiš od njih. Pa zdaj, a je to na nivoju, ne vem, nekih dednih zapisov, a je to na nivoju vzorcev, ki si jih prinesel od staršev, od starih staršev, od svojih prednikov, ali pa je to v bistvu nekje v kolektivnem oziroma prihaja recimo iz medijev nate, ne, recimo z svojo, bom rekel, zelo, zelo pozitivno agendo, ki jo imajo, ne. Recimo. Ja, še ena stvar, ne, ki se je zgodila, recimo ta, da pri Qigongu se tako učiš, ne, zaznavati svojo energijo, svoje počasi energijsko polje in poskušaš vsa ta neravnovesja, ki nastajajo vsak dan skozi življenje, čim prej odpraviti, ne. Kaj se zgodi, recimo s presno hrano, postaneš še veliko, veliko bolj občutljiv za to energijsko polje svoje, energijsko polje okolice in pač ljudi, ne, ki te obdajo in zelo hitro zaznaš ta neravnovesja, ne, in lahko pač nekaj narediš v zvezi s tem, tako res, tako se mi zdi še veliko bolj kot prej, ne, mislim. Ja, v bistvu rataš občutljiv za energijska polja in pa v bistvu
nekako tvoja intuicija naraste, postaneš bolj občutljiv za vibracijo v samem prostoru in v bistvu se poveča zavedanje in tvoja zavest glede te vibracijske narave vesolja. V bistvu to so bile izkušnje, ki sva jih želela z vami deliti in lahko vas sam spodbudiva, da mogoče vključite samo malo več sveže hrane pač v svoj jedilnik. Nikakor nisva to, ni bil to namen, da vas prepričava, da postanete presnojedci. Tako da poskuste in bova vesela vsakega vašega komentarja. Naj bo čist z vami. Čau.